Drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, pozdravljeni oddaji, kdo vam laže. Ja, danes je četrtek, danes bo spet tarča, vprašanje, kaj bodo spet razkrili v tej tarči, koga bodo nabili, komu ne bodo pustili do besede in tako naprej, koga želijo diskvalificirati. To pač namreč oddaja Tarča je, to ni neka objektivna oddaja, ki predstavlja različna mnenja, ampak nekako voditeljica Erika Žnidaršič poskrbi, da tisto, s čemer se ona strinja, tisti sogovorniki mirno govorijo, nabijajo, lažejo in tako naprej, ni problem. Ko pa govori nekdo, ko se ona z njim ne strinja, oziroma njeni voditelji, ker ona ni prava voditeljica, ona ima voditelje v ušesu, jih pa prekinja in onemogoča. Spet bom to prikazal. Sicer pa začnemo s temo varstvo slovenskih voda. Namreč pobudniki podpisa referenduma so zbrali zadostno količino podpisov, da bomo imeli referendum o zakonu o vodah. In zdaj, kako zgleda ta argumentacija? Jaz, dve možnosti imate, spoštovani, da mi verjamete, ali pa grete sami prebrati zakon. Oziroma preberte star zakon, pa nov zakon, pa si potem ustvarite mnenje. Ne pa verjeti to, mi smo za pitno vodo. To je res perverzno, ne? Zbiraš podpise pod nazivom za pitno vodo, ne? Ja, itak, da smo vsi za pitno vodo, da smo proti onesnaževanju vode in tako naprej. To je bevavo. Nov zakon, ki ga je pripravil minister Vizjak, dela v tej smeri, da bi zavaroval vodne vire, voda, naše vodotoke. Omejuje gradnjo v priobalnem pasu, namenja dodatna sredstva za regulacijo vodotokov, preprečevanje poplav in tako naprej, ampak leva politika se je odločila, da bo rušila vse, kar se da. Pod pretvezo leži. Zdaj pa poglejmo, kako zgleda dialog, ko minister nekaj argumentira in kako mu nasprotniki enostavno niso sposobni z argumenti vrniti. Poglejmo, pri Urošu Slaku je bilo to včeraj. Vsakogar bo prepričalo, ki bo prebral zakon. Jaz sem prepričan, gospod Macelj, da ga tudi vi niste prebrali. Kajti po tem zakonu namenjamo bistveno več denarja za vzdrževanje vodotokov in s tem poplavno varnost. To je zelo pomembno. To so povsem podpisniki spregledali. In onemogočamo gradnjo tovarn, ki uporabljajo nevarne snovi, vil zasebnih objektov na priobalnem pasu. To se pravi, dodatno ščitimo priobalni pas pozidave, očitajo nam pa ravno nasprotno. Torej, z zakonom varujemo pitno vodo, dobro, varujemo priobalni pas, varujemo biodiverziteto na priobalnem pasu. Glejte, minister v bistvu trdi, da reke in pa vodo in pa pitno vodo zaščitimo tako, da jih pozidamo, zacementiramo in ogradimo. Ja, zdaj vidite, kako zgleda dvoboj argumentov. Ne? Minister pravi, ni res, ta zakon ščiti in tako naprej. In gospod Macelj pove nekaj čisto drugega. Zdaj vi pravite, da boste vse pozidali. Pa ne, minister ni govoril. Minister je govoril, da se ne bo smel, da se bo manj lahko zidal. On pravi, vi pravite, da se bo vse pozidali. In včeraj je debata potekala res tako. Minister v zakonu, kje v zakonu to piše, vpraša Macla. Macelj, vi boste pač uničili pitno vodo. Tako da ta referendum je en velik blef. Drage državljanke, dragi državljani, ne nasedite, ker zakon, kaj onemogoča? Onemogoča gradnjo zasebnih vil, onemogoča gradnjo tovarn in tako naprej ob vodah, kar pač levičari hočejo, ne? Levičari hočejo svoj denar, ki so ga nakradli, spraviti ob lepe lokacije, ob reke, zato da bodo lahko tam uživali. Ne, se pa nekaj drugega, ne, spoštovani, Pop TV Pro Plus, ne, na sliki, ki smo jo, na posnetku, ki smo jo videli, ne, ni bila Uršula, nista bila Uršula pa Tjaša, ne, ampak je bil Macelj pa Vizjak. Tako da grafika malo za ušesa, ne, Tjaša Slokar, jaz ne vem, kako to, a to imate koliko 70-80 milijonov na let, nara pa vaši, pa so vaši grafični uredniki, a kdorkoli za to skrbi, niti ne vidijo, kaj napišejo. Tako da to nista bila Tjaša pa Uršula, čeprav je pisala, ne. Ampak toliko verodostojnosti Pop TV-a. Gremo naprej. Iz delovne skupine za reformo nabav oziroma za racionalizacijo nabav v zdravstvu je izstopil 5 članov, mislim. In zato, ker so enostavno uradniki na ministrstvu blokirali resne spremembe. Ti, ki so izstopili, med njimi tudi
dr. Mrevlje, so rekli, vlada hoče dobro, ampak stare sile blokirajo. In to je tudi stanje trenutno v naši državi. Mi imamo vlado, ki želi pomagati, ki želi spreminjati stvari, imamo pa stare uradnike, ki so politično nastavljeni, reče se jim neodvisni strokovni kadri, ki vse blokirajo. Ne, zdaj seveda vpraša se pa o tem, koga drugega kot dr. Brecla. Poglejmo, kaj je rekel. Zakaj ste se vi že pred časom odločili, da izstopite iz te skupine? Odgovorno lahko rečem, da imajo vsi člani te skupine zelo poštene namene, so delovni, ampak nekako sem ocenil, da preveč zaupajo aktualni politiki in da moj trud najbrž ne bi prišel do izraza. No, a ste slišali, kaj je rekel? Zakaj ste se umaknil? Garantira, da so ljudje, ki tam delajo v tej skupini, pošteni, delovni, ne, in da imajo dobre namene. On pa ne more z njimi sodelovati, zakaj? Zato, ker zaupajo vladi. Ta gospod je v resnici politično motiviran. On, njega predstavljajo kot borca proti korupciji. Jaz vam bom pa pokazal sam dve slikci, ne, si poglejte, gospod je v UKC-ju na Onkološkem inštitutu, ga je obiskal en starejši gospod, dal mu je vrečko, se to se iz te slike vidi, ne, vrečko, in gospod doktor je to vrečko vzel in lepo odkorakal ven. Mi smo ga vprašali, kaj je bilo, je rekel, da ni njegov pacient in da mu je prinesel odličen konjak. Zdaj v službo nosijo zdravnikom konjak, pa ni to nek velik problem. Vse vemo, da se ljudje, ki so hvaležni zdravnikom, se zahvalijo z nekimi malenkostmi pa tako naprej. Ne, sem ne doktor Brecl pol ropotat, korupcija in tako naprej. Nekje se pa neha pri dobrem konjaku, pri zlati uri, pri 20 tisoč evrih, ne? Ampak glede na odločitev sodnice, zadnjič v tisti sodbi, itak ne more biti podkupnine, tudi če je noter 20 tisoč evrov, ker pač dela v negospodarstvu. Toliko tem, ne, bolj problematično je pa to, da ta človek, ki pravi, da se bori proti korupciji, ne želi sodelovati z ljudmi, ki so pošteni po njegovih besedah, ki so delovni, ki želijo dobro, samo zato, ker preveč zaupajo vladi. To pa je neumnost in ta gospod nikoli noče odgovornosti prevzeti. Naprej, zdaj pa seveda gremo na Tarčo. Ne? Zdaj pa Tarča prejšnji četrtek je obdelovala razmere v kulturi, katastrofa za kulturnike, lačni, žejni, bosi, ta minister jih ne mara, kultura, vlada jih ne mara, uničujejo in tako naprej. Klasična propaganda, laži, jamranje. V tej oddaji so bili trije kulturniki, ki so pač jamrali, kako jim je hudo, kako ne morejo živeti, čeprav to ni res. In državna sekretarka na ministrstvu za kulturo Ignacija Fridl Jarc. Zdaj vam bom pokazal dva posnetka, ne, da boste videli, kako se mrcvari ljudi, kako ta naša RTV, ki jo nujno moramo imeti in jo moramo vsi plačevati, češ, da rabimo nek objektivni medij, mrcvari ljudi, kadar govorijo resnico in kadar se ta resnica ne ujema z zgodbo, ki so si jo zamislili ustvarjalci Tarče. Ne? Vsi drugi sogovorniki so lahko mirno govorili, zdaj pa poglejmo začetek nastopa, prvo vprašanje državni sekretarki. Skratka, najprej mi dovolite, da nekoliko komentiram uvodno špico. Ampak ali lahko prosim najprej samo... Zaradi tega, ja. V njej trdite izhodišče, ki dejansko ne drži. Ampak da je kultura zaprta. Kultura ni zaprta, kultura deluje, kar ni moglo delovati v normalnih okoliščinah, so uprizoritvene dejavnosti. Torej, plesne, govorimo, glasbene, koncertne tako, in ostale. Ja. Delovale so založbe, delovalo je knjižni trg. Ampak saj smo pokazali, knjižnice, torej, galerije, ne? In muzeji, ja, so bili odprti, tako da žal trditev, da je kultura v celoti zaprta in ne deluje, ne drži. Govorimo o prireditvah, prav še enkrat, tako je kultura zaprta tudi v drugih državah, ali, kar zadeva, ja, pa ne uprizoritvene. To bomo tudi še kaj povedali. In enako je insinuirana, ja, tudi izjava, da ministra za kulturo pri pisanju partizanskih členov more biti ni bilo. Ja, pri pisanju partizanskih, ja, členov res ne. Pri vseh PKP-jih
in pri pripravi prvega PKP-ja je kultura vključila vse amandmaje in pripravila vse ustrezne amandmaje. Gospa Frideljarc, o teh PKP-jih bova... Žal moram tukaj absolutno intervenirati, ker vaša trditev ne drži. No, ampak... A se vam zdi to normalno? Povabiš državno sekretarko, ministra, kogarkoli in mu skozi skačeš v besedo. Zakaj? Zakaj, Erika Žnidaršič, zakaj? Če hočeš pokazati dve strani, a pust naj pove. Pa sej ni naloga voditla, da popravlja, pa gospa je povedla dejstva, to, kar ona vidi. In zato povabiš enega gosta, povabiš drugega in vsak pove svojo plat zgodbe. To je pa primitivno, agresivno, jaz ne vem, kaj naj še rečem. Zakaj? Vse vemo, zakaj. Zato, ker je treba očrniti vlado, da so kulturniki ubogi. Niso se bo v nadaljevanju pokazali, da ni res, da je to laž. Ampak še en izsek, da boste videli, kako negražno to zgleda. Ne drži, da smo premalo naredili na tem področju, zaradi tega, ker se zgledujemo po vseh sosednjih državah, kako imajo to urejeno. Ampak se smo preslišali tudi na Hrvaško. Naj vam povem primer. Belgija, zaprto. Odprtje se pričakuje 9. junija. Cipr, odprto 10. maj, največ 50 oseb. Estonija, odprta samo zunanja prizorišča. Finska, odprto pod določenimi pogoji. Francija, zaprto z izjemami, odprtje se načrtuje 15. maja. Ampak imajo, Malta zaprto, Nemčija zaprto do 30. Dobro, junija. Gospa Jarc, Nizozemska zaprto, odprtje 26. maja. Ja. To je realnost Evrope. Ampak jaz sem vprašala, gospa Jarc. Nekaj, kar si je izmislila ta vlada, ali mora biti Slovenija, ampak je COVID realnost, v kateri živimo. Ampak, gospa Jarc, sprašujemo o diskriminatornih pogojih za ene, da so trgovine odprte, da so pogoji nekje za neke druge dejavnosti takši, da je pa bila ta dejavnost delno, govoriva o gledališčih, pač zaprta. Neokusno prvo. Gospa je začela, se pravi, o čem so govorili? Da ni bilo gledališč, ni bilo predstav in tako naprej. In seveda groza, ker so v Sloveniji to naredili. In gospa začne razlagati, se nismo edini, cela Evropa je to počela in začne navajati primere. A ste videli, Eriko, živčna rata? Kaj to? Ne, pa prekinjati, pa skakati v besedo, ampak na Hrvaškem, pa tako naprej. Ja, sam, to je diskriminatorno. Ta na koncu je pa ekstremno butasta, to si pa upam reči. Ja, trgovine so bile pa odprte, pa tudi v prispevki smo gledali. Trgovine so lahko odprte, gledališča pa ne. Pa vi niste normalni. Res ne. Pa gospodarstvo lahko dela... Ljudje morajo iti v trgovino, morajo preživeti in tako naprej. Kako lahko primerjaš? Nekaj je nujno potrebno in ne glede na epidemijo, nekatere dejavnosti morajo delovati. To ni diskriminacija, Erika, ni diskriminacija Manica Ambrožič, ne, ki zbira podpise zato, ker je cenzurirala izraelskega veleposlanika. Si predstavljate to? Podpise podpore, ki je prepovedala novinarju objaviti izjavo izraelskega veleposlanika. Erika Žnidaršič pa tukaj, ja, trgovine so bile pa odprte. In ne pustiti povedati do konca, kako je bilo drugje po Evropi. Ker vam ni všeč, kako je bilo, ker je bilo še huje. In res je bilo še huje. In pika na i, smetana na torti s češno na vrhu, je bila pa izjava Edvarda Kluga, umetniškega direktorja Mariborske opere in baleta. Glejte, ob vsem jokanju, ob vsem stokanju, kako je slovenskim kulturnikom grozen in kako ta vlada ne mara kulturnikov, se jim zgodi tak feler v Tarči. Poglejte to, poglejte, kaj je ta človek izjavil. Ne moreš, da ga ne bi imel rad. To se mi zdi izjemen trenutek. Dolžni smo pokazati ljudem tukaj v dvorani in tudi pred malimi zasloni, kaj smo delali eno leto. Za razliko od drugih držav, ne, ker sem bil vpleten tudi v Nemčiji, v Rusiji in v Švici in vam lahko natančno povem, kako bistveno teže pogoje so imeli od nas.
Denimo v Nemčiji, v Baden-Württemberg, v Stuttgartu še zmeraj lahko se družijo v dvorani samo člani istega gospodinstva. Se pravi, da plešeta mož pa žena ali pa bodoči mož in žena, kakorkoli. Tukaj pa smo lahko delali z vsemi ukrepi in nismo imeli večjih težav, ne, nemoteno. In mi smo izkoristili ta čas, da pripravimo, govorimo o baletu v SNG Maribor, dva, lahko trdim, izjemna projekta. No. Naredi se ena ura nabijanja po tej vladi, kako je grozna, kako ne mara kulturnikov, kako jim nič ne da in tako naprej, same laži. Po se pa pojavi gospod, ki reče, ja, drugje je bistveno huje. In mi smo imeli možnost delati, ker seveda, ker je država plačevala plače, ni bilo treba skrbeti za to, in pripravili smo dva vrhunska projekta, lahko smo vadili in tako naprej, medtem, ko se v drugih državah ne da. In smo delali in zdaj bomo pokazali, kaj smo naredili. Zdaj pa vprašam, a bojo tisti umetniki, ki jokajo, ne vem, neki kvazi slikarji, vsi ti, ki so na državnih jaslih preklopljeni, kaj bojo pokazali po enem letu? Vse, kar imajo pokazati, je nacionalna televizija, 100 milijonov jim mi damo, zato da hodijo ob četrtkih jokati, koliko jim je hudo. Ustvarjali bi, ker vam je država dala pomoč in danes bi bil čas, ko se odpira, da pokažete, kaj ste ustvarili. To je to. Erika je kar skup lezla, ko ga je poslušala. Nismo bili zmenjeni to. Edvard Kluk, kaj se ti greš? Boš ti rekel, da so bili pogoji izjemni. Pa da ste lahko ustvarjali. Oj, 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 nikoli več v Tarčo, nikoli več nacionalko kazen, pa razrešiti ga kot umetniškega direktorja, prepovedati javne nastope, denar mu vzeti, to je treba ukrepati. Pa kaj ti človek misliš, da bo zdaj govoril, da vam je bilo omogočeno delo? Pa če mi eno uro nabijamo tukaj vlado, da ni bilo mogoče, ne? No in kljub temu, kar je povedal ta človek, ki je povedal verodostojno, pozna, kaj se dogaja od zuni, kaj je tukaj delo, ne, gremo naprej, ne. Erika ne odneha, še tole, se pa pustim Tarčo na miru. Ja, končno reče ja politika, ne vemo, da je recimo gospodarski minister kar precej aktivno, bomo rekli, se vključeval in vendarle dosegel neke zadeve, da nimo gospodarstvo se praktično ni zaprlo, en del gospodarstva, tudi ko so bile šole zaprte, vidimo, da pri kulturi pa ravno ni bilo tako. Ne? Glejte, gospodarstvo je tisto, ki je prispevalo v proračun in omogočalo izvrševanje vseh teh interventnih ukrepov in sredstev, tudi za kulturnike in je omogočalo, da je lahko ministrstvo za kulturo tudi letos izredno povečalo, rekordno povečalo proračun vsej svoji zgodovini, kar za 46 milijonov, glede na proračun, kot je bil načrtovan strani vlade Marjana Šarca. Ampak veliko, torej, ja. Se sredstva za kulturo krepijo in absolutno se zavedamo vsega, kar je ta sektor v COVID-u preživel in prestal. Ampak veliko, seveda je kulture, vsaka zgodba tragična. Ja. Ja, to je ok, dovolj o Tarči, pokazal sem vse, kaj je bilo za pokazati, vse vam je jasen, vse vem, da razumete, kje so problemi. Ne? Zdaj pa gremo naprej, ne? STA, ne? Neka marginalna mreža je ovadila Uroša Urbanijo, poglejmo to. Pravna mreža za varstvo demokracije je kazensko ovadila direktorja urada vlade za komuniciranje Uroša Urbanijo. Očitajo mu zlorabo položaja. Slovenski tiskovni agenciji namreč ni pravočasno nakazal sredstev za izvajanje javne službe, s čimer naj bi posegal uredniško neodvisnost agencije in ji povzročil za več kot pol milijona evrov škode. Zato, ker ni pravočasno nakazal, so oni pol milijona škode. Ampak pustimo to, kaj so napisali, vsebina je tako bedarija. Sam, dejte mi nekaj razložiti. Neka pravna mreža je ovadila Uroša Urbanijo. Veste, kaj je ovadba? To ni novica neke civilne osebe, društva in tako naprej. Jaz danes lahko 10 ovadb napišem. Lahko ovadim Marjana Šarca, a bo to pri dnevniku? Ne bo. Lahko ovadim Alenko Bratušek, bo to pri dnevniku? Ne bo. Luko Mesca, Kordiša, kjer ga hočete. A bo to pri dnevniku? Ne bo. Ker pač nekdo si izmisli kaznivo dejanje, da ovadbo, jaz upam, da bojo oni kazensko obravnavani zaradi krive ovadbe, ker to je namreč tudi kaznivo dejanje, ampak to je bebavo.
A vsak, ki napiše ovadbo, bo te zdaj pred dnevniku o tem poročali. In potem so noter take bedarije, da je to kar težko spremljati. Ampak vse en vam bom pokazal. Urbanija ovadbe ne komentira. Nina Mrzlikar. Direktor Ukoma je od oktobra lani večkrat brez pooblastil zahteval dokumentacijo STA-ja, tudi tisto, ki se nanaša na uredniško politiko te agencije. Brez pooblastil? Pa to je res zrelo za kazensko ovadbo. To, kar vi govorite, pa to, kar so prijavili. Pogodbo je Veselinovič podpisal za Šarčevo vlado, v kateri piše, da je pristojen za njih Ukom. In posledično tudi direktor. Brez pooblastil. Se je vmešaval v uredniško politiko. Pa kako se je vmešaval v uredniško politiko? A da jih je vprašal, zakaj pa to, koliko ste pa to naredili, kaj ste pa naredili? Pa dejte, to je klasičen nadzor. Pa kje na svetu ste to videli? Ne, ampak o tem se naredi posebej prispevek na RTV Slovenija. Kaj ne rečem? Brez veze. Gremo naprej. Nedostojno, neprofesionalno, nekorektno, tudi nezakonito, tudi kaznivo dejanje je v ozadju. Ta slabo maščevanju, kar izhaja tudi iz mnogih tvitov, ne samo njega, ampak tudi predsednika vlade, je nekaj, kar si nobena vlada na tem svetu ne bi smela privoščiti. Nataša Pirc Musar, pa res ne vem, kaj se z njo dogaja. Gospa Musar, a ste v redu? A nezakonito je, če lastnik, 100-odstotni lastnik, zahteva, kaj delate, koliko plačujete, poročila o delu, zakaj, kako in da sprašuje. To je nezakonito. Pa od kje ste vi prilezli? Nedostojno, ne vem, kaj še vse. Narobe svet. Narobe svet. Če bi živeli v normalni državi, bi direktor, ki ne spoštuje volje lastnika, v 12 sekundah bi letel iz tega mesta. Če nekdo hiter tipka, v 10. Adijo, srečno, pa še kako odškodninsko faše. Ne pa to, da se pa kazensko ovaja predstavnika lastnika. Noro, noro. Gremo naprej. Medsebojno zaupanje med opozicijo in koalicijo je skrhano. To, kako se obnaša koalicija do opozicijskih poslancev, do opozicijskih političnih strank, je vidno na vsakem koraku, vzvišeno, nesramno, kot da bi imela 90-odstotno podporo. To pa zdaj govorimo o odnosih v parlamentu, opozicija, opozicija. In tole je doktor Mitja Ribičič. Ne, se ni Mitja, Ciril je. Mitja je bil oče njegov. Ne? In ta gospod komentira odnose znotraj parlamenta v demokratični ureditvi. Ne? On je iz časov, on je politični funkcionar iz časov, nekaj se je njegova stranka obnašala, kot da ima 90%. Obnašala se je tako, da nobenega drugega ni dovolila. On je bil visoki komunistični funkcionar v času, ko je bila samo ena stranka dovoljena. In ta človek si drzne, si vzame možnost, da komentira, kako je zdaj ta vlada, ki je pa izvoljena na demokratičnih volitvah, stranke izvoljena, pa kako uničuje in je nesramna in tako naprej. Pa to je perverzno, to je perverzno. Da ne govorimo o njegovem očetu. Ne bom šel na ta nivo, kaj je počel njegov oče, pa kdo je bil. Ne bom šel na ta nivo, zakaj? Ker vse jim pustimo, lej, kljub temu, da krini voda, to. Ampak on je bil visok funkcionar Zveze komunistov. V diktaturi, v enopartijskem sistemu, v sistemu, kjer so te zaradi drugače misleče, če si drugače mislil, so te poslali na goli otok, so te si zginul, so te mučili, karkoli. In ta gospod si drzne komentirati, kako je zdaj vse narobe. Bravo. Se, kje pa je bilo to? Ja, na nacionalki, ja, kje pa?
Naprej se ni nehal. V resnih parlamentih, od domovine parlamentarizma, od Združenega kraljestva, je jasno, da vodenje parlamenta ni stvar koalicije ali opozicije, ampak je stvar poslovnika in ustave. Laž in smrtna duša komunizma. Od Velike Britanije, zibelke demokracije, je jasno, da predsednik državnega zbora ni stvar koalicije ali opozicije. A res, Ciril Ribičič? A res? Ok, kolikokrat je bilo v zibelki demokracije primer, da vladajoča stranka ni imela predsednika parlamenta? No, to mi povejte. To je laž. Kje v Evropi je to tako? Razen v Sloveniji. Ne? Tako da, škoda besed, ampak sem mogel to pokazati, ker človek, ki ima res vso moralno avtoriteto, da take le neumnosti klati, pa še laže. Grozljivo. Ne? Zdaj pa naprej. Za dialog sta potrebna dva. Za dialog sta potrebna dva. Dva partnerja in opozicija, tudi LMŠ kot največ opozicijska stranka, je na začetku prvega vala epidemije se skozi spodbujala, da se ta dialog upravi, dejali smo različne amandmaje opoziciji, ampak takrat je bila koalicija močna, imela je varnih 51 glasov in nikogar ni potrebovala. Jaz sploh ne vem več, kje živim. Brane Golubović. Gre na nacionalno televizijo, gladko laže. Laže tako, da se kar iskri, če ne bi imel maske, bi kar iskre šle ven. Tok laže. Še hujiš ko Ribičič. Mi smo za dialog. Mi smo hoteli sodelovati, pa ta vlada, ki je bila močna, ni hotla. Pa lažete. Lažnivec. Sej polme nabijete kjerkoli. Lažete. Vlada vam je takoj ponudila sodelovanje. Večkrat vam je ponudila sodelovanje, pa niste hotu. Ne vi, ne vaš predsednik, ki je po besedah njegovega profesorja neumen, ki je moški spolni organ, ne? Vi pa lažete. Pa sram vas bod. Kdaj ste vi hoteli sodelovati? No, za konec pa še tale Cvetka. Tako da menimo, da predsednik republike, ki je edini na državni ravni izvoljen na večinski sistem, ima dolžnost in odgovornost, da se konkretno opredeli. In jaz si želim, da se tudi konkretno opredeli. Ne glede na njegov odnos s predsednikom vlade. Brane Golubović, te izjave ne bom jaz komentiral. Režija, dejte komentar njegovega predsednika Marjana Šarca. Vidimo, da predsednik republike je... Prostite izrazu, ampak to je kot na pol kuhan puding. Brane Golubović, vprašajte svojega predsednika, kaj hočete, da vam predsednik republike kaj pove, če Marjan Šarec pravi, da je en tak na pol kuhan puding. Na nivoju, ne, nesramni, pa izključujejo, pa ponižujejo, pa oni v koaliciji, a ne, gospod Ribičič. Ja, drage državljanke, dragi državljani, spoštovani davkoplačevalci, to je bilo za danes vse. Vidimo se ponovno v ponedeljek. Hvala lepa in lahko noč.